Lep pozdrav. Šmariški občinski svetniki so na zadnji redni seji poleg odloka o ustanovitvi režijskega obrata, ki bo z delovanjem pričel januarja, prva naloga pa bo predvsem skrb nad urejanjem in čiščenjem javnih in turističnih površin, v prvi obravnavi potrdili tudi odlok o občinskem podrobnem prostorskem načrtu za poslovno storitveno območje v Beli cerkvi. Skoraj hektar in pol veliko območje na vzhodnem delu Bele cerkve je bilo po zidavi oziroma manjši obrtni coni namenjeno že v krovnem občinskem prostorskem načrtu iz leta 2012. V OPPN-ju, za katerega so pobudo podali domači podjetniki, so zdaj določneje opredelili bodoče gradbene enote s parkirnimi in zelenimi površinami. Tam bo zraslo 11 novih gospodarskih objektov na 9 parcelah. Trije domači podjetniki bodo tam v bistvu lahko razvijali svojo dejavnost. Jaz sem zelo vesel. V bistvu bo to kar en pomemben prispevek k obuditvi ali pa revitalizaciji Bele cerkve. Kot je na seji pojasnila pripravljavka OPPN-ja, je območje namenjeno izključno centralnim dejavnostim. Gibanje ni dovoljeno zaradi hrupa iz avtoceste. To je bilo izhodišče že v OPPN-ju. Tako da smo v bistvu predvideli pač različno poslovno dejavnost, trgovstvo, tudi gostinsko, no možno je pa tudi turistični namen, da ne brez nastanitev. Izdelavo OPPN-ja je financirala občina, a bo stroške, gre za okrog 25 000 evrov, dobila povrnjene ob plačilu komunalnega prispevka. Skladno s sporazumom bodo vsi trije lastniki glede na kvadraturo posameznih parcel potem v bistvu udeleženi tudi v povračilu stroškov. Sklepno potrditvijo prostorskega dokumenta na prihodnji seji občinskega sveta bodo imeli lastniki zemljišč odprto pot do uresničitve poslovnih načrtov. Takoj po sprejetju OPPN-ja bo možno, seveda bodo lahko začeli projektirati in pridobivati gradbena dovoljenja. Izgradnja cestne, komunalne in elektroinfrastrukture v obrtni coni bo strošek naložbenikov, medtem ko občino prihodnje čaka ureditev manjkajočega kanalizacijskega omrežja v Beli cerkvi.